modri od obvrnitvi iz Betlehema ognili ponovnemu srečanju s Herodom. Evangelist piše, ko je tedaj Herod zvedel, da so ga modri prevarali, se je silno razsrdil in je dal pomoriti v Betlehemu in vse njegove okolici vse dečke, dvoletne in mlajše, v času, ko ga je bil poizvedel Herod. Tepežni dan je bil dan, ko so se ga otroci nekdaj najbolj veselili. Po konci so bili že sredi noči, saj niso mogli dočakati, kdaj bodo vzeli v roke šibe ali pletene korobače, biče in začeli hoditi po vasi od hiše do hiše. Najprej sta jih šibo dobila oče in mati. Bila sta tepena med hrupom in diredajem, ki so ga zganjali po hiši, otroci. Otroški udarci šibo so prinašali blagoslov, rodnost in življenjsko moč, zato so jih odrasli potrpežljivo prenašali. Otroci so tepeškali starše, da bi bili zdravi, dekleta, da bi dobila ženine, živino, da bi se dobro redila in sadno drevje, da bi dobro obrodila. To noč nobena vrata v vasi niso smela biti zaklenjena. Če bi v kateri hiši zaklenili vrata pred tepeškarji, bi sreča vse leto bežala iz njenega praga.